Dobro večer, dobrodošli, dragi prijatelji, še na najlepšem delu večera. To pa je, vsaj za sebe govorim, priložnost kaj nenavadnega, drugačnega, praktičnega podeliti, povedati, odpreti, predati. Najprej vam hvala za to, ker tako zvesto poslušate vsebine, ker se počne zato, ker dopuščate sep nekako na marsikaj, kar poskušam deliti v drugi luči, videti, kot je mogoče možno to zaznati ali pa prestreči ali na ostalih javnih kanalih. In še posebej sem vesel zato, ker imam možnost deliti čas ali pa energijo si z vami, ki ste večinoma izrazito odprte glave. Eden bi rekel, da ste brihtni. In v luči tega tudi probati v prvi fazi nekako sep, širiti obzorje in pa v obliki dobre prakse druženja z vami, v obliki kvalitetne literature in pa prakse, malo po malo probati svoje življenje na vedno lepše nivoje postavljati. Najprej hvala vam za tak lep odziv tudi danes. Danes je naslov večera Omejujoča prepričanja. Se pravi, probali bomo čim bolj na glavo si škatlo postaviti, tako da niti ne pride v poštev, da bi slučajno svojo glavo razmišljali, kar je dandanes tako nevarno. Danes sem en tak malo, citat, malo ciničen objav, drugače nimam take navade. Od Bukovskega pravi, da je razlika med demokracijo pa med totalitarizmom, se pravi diktaturo, v tem, da v demokraciji ne greš volit, poti pa ne po glavi skačejo. Da prav v diktaturi pa ni izgube časa z volitvami, ampak nekako ti samo po glavi skačejo cel čas. Prepričan sem, da je en od glavnih, ne vem, če je to res, ampak eden mi je pred časom rekel, da če bom preveč take stvari govoril po spletu, da zna biti kar naenkrat, da bo Facebook račun blokiran, ne, govorili ste neprimerne stvari, zato ker se to ne spopada s trenutno sprejemljivo, se pravi, totalitarno filozofijo, v veliki meri materializma ali pa ateizma celo. In vas bomo malo skrajšali, malo obrezali, ne, bi nekdo rekel. Tako da verjamem, da je en od glavnih omejujočih prepričanj, v katero smo začeli verjeti, to, da je edina alternativa življenju preprosto bati se, sebe pa ostalih, preprosto tresti se, jesti, piti, spati, nimam nič proti temu. Ampak, da je vse to samo po sebi. In tukaj sem veliki zagovornik tega, da ne tukaj na tem nivoju obstati, ampak dajmo malo probati pogledati, ej, kaj so pa velikani človeštva govorili o tem. Kako bi Tesla v situaciji, v kateri se je znašel, razmišljal? Ali bi isto bil cel trdi, cel presran, se opravičujem izrazu, ali bi probal izven okvira razmišljati? Pa reči, wow, da vidimo, ali je možno še na kakšne druge načine, recimo finančne vire dobiti. Ne, kot samo to, da jaz tam nekje čakam, da mi nekje, da me nekje pa ne zagrabijo med svoje. Ali lahko probam v zemljo kakšno seme, zdaj po zim v rastlinjak vršiti. Jaz, ko sem pred leti bil v situaciji, ker je vse kazalo, da ne bo službe, da ne bo dela, ker nisem bil dovolj kvalificiran, sploh kar se tiče kvalitet osebnostnih. Nisem bil pasiven, k sreči, ampak samo sem šel do staršev, sem rekel, oči, mami, prosim, vaj, vem, da imate vsega dosti, ne, zdaj se še jaz do neke mere zbujam, deta, ne, ali mi posod ta par 100 evrov, da sadovnjak malo poširim. In sem zglihal za 400 evrov, lepo, niti nista ne dala, ste mi niti ne posodila, ne vem, a sta posodila, nekako vrnil, ima nisem v glavnem. In smo hrano pridelali drugačno, posadili vsega Boga različnega. Potem sem opazil še nekaj, da ne maram dolgoročno, ne vem, če bom jaz nekje za kako ambasado tam neka poročila pisati ali pa nekomu tam biti oproda, sploh nekomu, ki naravamo tako, da za nekoga nekaj delati, ki sam vem, da je to min, kar se dela. Meni je sprav na obrazu, se mi vidi, ono raznesli bi me, ne morem igrati, nikoli nisem znal igrati. Sem igral pa kekca pred leti, v osnovni šoli sem bil kekec. Jaz pa pojdem, zasejem, dobro voljo pri ljudeh. Poznate, v eni roki nosim gito, drugi roki nosim smeh. Gita pomeni, ali knjiga, ki jaz tako rad berem. Ne, gita pa ni pesem. Pesem. In tudi življenje naše lahko pesem postane. In zato verjamem, da tudi kekec bi se drugače danes znajdel, tako kot se mi.
bi se znašel kak. A veste primer, ko so rekli, da bo treba za Mojco kapljice dobiti, pa je rekel, ne, so rekli, je rekel, mama, neč bomo kravo prodali. Pa je rekel, oče, ne, krave pa že ne, krave pa že ne. Ker nam krava da mleko, krava nam da skuto, krava nam da sir, ona dragocena. In vedska kultura, recimo, iz kjer je tudi sam črpam večino znanja, to se zdi lahko komu primitivno, ki zole en insert, 3 sekund je povezal se na Facebook. Ampak pravi, da ko se človek začenja v zemlji vračati, mi je s prijateljem, evo, par dni, že malo kmetije opazujemo po Ljubljani, ne, okrog malo. Da vidimo, ali nekam na dolgi rok bo treba nekam iti, pa, ker tole ne bo za kamer. Na eni strani stanovanja šleperi non-stop, unijo pivovarno zrave, na drugi strani stanovanja štemajo non-stop, 2 bloka renovirajo. Da ne rečem, kaj je, ko stopiš še par ven, pa ne, Ghostbusters. In je zato pravijo, da če se človek organizira tak, da preprosto proba, preprosto, čas reče, ker ja, ni tako preprosto, kot se ti zdi vse odaleč. Lejte, verjamem, da je apsolutno moja situacija trenutna na fotelu, na kauču v Ljubljani, lepo, ajde, položnice plačaš, ljudje ste, hvala Bogu, zahvalni pa velikodušni, da lahko tudi v teh čudnih časih na en način se gremo skozi. Ne, jaz sem pa doma, pa to, pa to, pa to, pa otroc, pa to, pa to, pa to. Prvo vam želim to dati. Lejte, bolj kot bomo kvalitetno živeli v obliki odnosov kvalitetnih, bolj kot bomo naravne vire črpali in energije, in znanja, in inspiracije, manjše bojo naše ostale potrebe. Bolj bomo dragoceni za svet postajali. Dragoceni za svet. Več, ker bomo otrokom dali dobre družbe, manj bomo rabili nekih stvari za ne vem kam kupiti. Plastike pa železja. In tudi tukaj ne bom kar tak podpisal, izgovoril sam sem nekako, če sem nekaj alergičen, čas sem je na vsega Boga alergičen, sem na cele spuščaje po telesu. Danes sem na izgovore alergičen. Na, kjer je vaš najpogostejši izgovor? Glavno omejujoče prepričanje. Prosim vas, napišite mi jih par. Da vidim, kaj vas najbolj bremza. Kaj vas najbolj bremza? Prijatelj pred leti tak lep citat zapisal. Pravi, ljudje so govorili, da se tega ne da, da se to ne splača, da je to brez veze. Prav, hvala Bogu, jaz tega nisem slišal. In sem to naredil. Ne? In sem to naredil. Tako da, dajmo probati širiti svoja obzorja in pa dajmo škatlo dol. Veste kak, recimo, ste videli, so naredili eksperiment z ribicam in so zlate ribice najprej na tak način tretirali, da so dali na polovici akvarija na sredini steklo, da niso mogli iti v drugo polovico akvarija. In ko je prišli do tega, da so se en teden navadili, da je tam steklo, da ne moreš prek iti, so pol to steklo umaknili in zlate ribice do konca svojega življenja niso niti probale iti onkraj tistega. Dokazali so psihologi, da imajo vsi otroci prirojeno vero v čudeže, vero v Boga. Vsi brez izjeme. Se pravi, nobenih omejujočih prepričanj. Kakšno je omejujoče prepričanje za Boga? Povejte, nekdo, ki da sonce naredi, vesolje naredi, zemljo, telo človeško, možgane, srce, dušo, največje čudo. V Giti je izraz, da dušo kot čudo opisujejo tisti, ki jo poznajo. Čudo, prav to je, moraš opisati, reči, to je nekaj fantastičen, da to je čudež. To je, kje ste pa zdaj prišli? To je pa, ne, to je pa čudež. In zato pravi, da nekdo, ki to razume, se pravi, ki ni omejen s strani, kaj se ta moment išče v svetu, kje se služba išče, koliko se da dvigniti, koliko se ne da dvigniti. Ženska je pred leti, mama otroka, je vse zakone fizike zavrgla, ko je 700-kilski avto, če so moje podatke točni, dvignila, ko je bil otrok pod avtom. Gospa 65 kil, 700-kilski avto, ko je bilo res treba. Nimam časa, Katarina, no, eno glavnih, vse ga resnično nimaš, bom tako ti rekel, lej. 100 let časa imaš, da važne stvari dojameš. Kaj to, ki delam v tem svetu? Kaj je zdaj to? Aj, treba tega? Do pa jaz sem. Dejansko res nimaš časa. Hrati pa verjamem, da si misla, da je bolj ono, da ti časa zmanjkuje. Narobe ga razporejaš, ti bom direktno rekel. Zvečer 5, danes po predavanju spat, zbud se ob 3:30, 4:00 zjutraj. Ker nekaj še en dan. Ma teden na 14 dni. Nisem sposobna, nisem dosti dobra, ne da se. To je pa sploh značilnost oseb, ki imajo mehko srce,
ampak nimajo prave družbe. So tam omejujoče prepričanje. Zato se priporoča kaj? Rad dam, evo se že ponavljam, eni ste že to mi večkrat rekli, ali ste pa hoteli reči, da sestri moji je rekel en učitelj, en astrolog, je rekel, Sara, za tebe bo ta svet preveč oster, ti nisi, to ti ni domače. In, zakaj? Zato, ker ni vajena tega, da bi kdo bil negativen, da bi kdo kritiziral, da bi v šoli na neke ne, čelade na nas dajali. Ampak je vajena, ali pa smo vajeni okolje, kjer se vse da, kjer ni nič nemogoče. Kjer lahko medvedki letijo, leteči medvedki, poznate risanko. Kjer se vse ta zgodba iz Narnije, iz umare, notra umare, notra zgodba, čudež. Čudež. Ker smo takšnega okolja vajeni in zato bolj kot je oseba, mehkejše srce, kot imaš, bolj kot imaš božansko naravo izraženo, druž se za ljudmi, ki imajo tudi to izraženo. In pa deli na tem, da ti bo to postal dejansko zdrav življenjski krog. Da bo s čim več časa v takih krogih preživela. In pa predvsem Nikolina, dej ber, kar tak ali tak delaš, pa poslušaj tem, da boš dela, da si sposobna čudeže delati. Vsak od nas je fantastičen, čudovit, neponovljiv in avtentičen. Bog osebno pravi, točno tebe rabim, lej. Zato sem te naredil, točno tebe rabim. Točno takšna, kakršna si. Z vsemi tvojimi rezervicami, z vsemi tvojimi izzivi. In vse izzive, rezerve, kjer pa imaš prav meni dej. Zdaj malo povej, kaj te matra, kaj bi, ne? Da bomo zrihtali nekaj. Tudi, če ne poveš, lej, jaz tako tak čutno vem, kaj bi ti rada. Ne? In bomo zrihtali, sam dej, pusti se pelati, tudi ne način, pusti se pelati. Ne da se čisto omejujoče prepričanje, da vidiš, kaj se da, pa kaj se ne da. Je pa zato dobro naravne zakone preučiti. Da vidiš, da nekako res kamen, če vržeš gor, nekako praviloma se ga ne da gor v luftu držati dolg. Ampak pride hitro nazaj. Ne. In pa hkrati tudi tukaj, da vemo sami, da naravni zakoni so veliki, močni, ampak milost je pa še večja. Milost. In reče se celo, Niranjana Svami rad pravi na svojih predavanjih, da je še posebej se rado vidi, če se kjer od nas loti nečesa, ki je nad našimi realnimi trenutnimi sposobnostmi. In če si hkrati pomagaš z dobro prakso ostalih, če se povezuješ, pravi, da dobiš si opolnomočen s zunanjih naravnih, eksternih, neodvisnih virov. Tako da, ne. In pa v negativnem svetu, oziroma v svetu, ki je zelo, nek svet ni negativen, v svetu, ki je precej prežet za negativnimi vsebinami ta moment, še posebej ta moment, je zato še toliko treba biti organiziran, tako kot so lisjaki organizirani, barabe, ki nas probajo nekako ukalupiti, pa izkoristiti vsak po svoje, je, se moramo mi organizirati, da probamo vsa ta svoja čudna prepričanja premagati, naditi s pomočjo znanja pravega, s pomočjo razuma, s pomočjo dobre družbe in da znamo videti, da je res, če se človek angažira inteligentno, so sposobni najverjetni čudeži. So sposobni čudeži. Sanja pravi, ne verjamem v svojo moč včasih. Lejte, imamo dve vrsti ponižnosti. Eno ponižnost, ki preraste v nizko samopodobo, je primer, kjer se nekdo sam na svojo moč zanaša. Kar tukaj res čas vidiš, jaz sem na predavanjih čas bil šokiran, pa tak fajn drgač znam včasih povedati, kaj ponekod pa prav uno, jaz ne bi se mogel poslušati, to, kar narod me posluša, eno uro ne bi se mogel poslušati. Ne bi, prav uno, čutil sem, da imam tak tečen govor. Pa sem rekel, pa kaj, in če bi sam na bazi tega je samo zavest gradil, bi lahko bil v problemih velikih. Ker pa hkrati se poskušam vedno tudi zanašati, se prav na višjo moč, na naravno ali pa na neko silo, ki jo probam iskati, v obliki mantra, v obliki meditacije, v obliki molitev, v obliki učenja od ljudi okrog sebe. Automatsko stalno ta moč prehaja in je pa zelo važno, Hakimov je prosil pred dnevi na lekciji nas. Pravi, lejte, vidim, da določeno vero v to že imate razvito, zdaj pa začnite še v sebe verjeti, Sanja, začni še v sebe verjeti. Začni verjeti v sebe. Kako lahko začneš verjeti v sebe? Tako, da prideš med ljudi, ki verjamejo v tebe. Vsaj meni osebno je to daleč najbolj pomagalo. Ko sem prišel v stik z ljudmi, ki so mi, jaz nisem govoriti mogel takrat normalno, pa mi je nekdo rekel, ej, ti boš pa predaval po svetu. Slučaj, kaj? Pozab. Jaz ne znam naročiti ne, runde v restauraciji. Ne znam se normalno zmeniti z nikomer nič. Ne, je rekel, boš to delal, boš videl.
In zato, samo naprej. Samo sanja, evo, točno sem se te spomnil sanja in evo si dala hvala. Sposobni ste čudi že delati, ampak delate pa eno napakico pri vsem, kar počnete, za katero jaz vem. To pa je, kaj mislite, katera? Za tebe, Sanja, to govorim, da preredko prihajaš v krog ljudi, ki verjamejo v tebe. Prevečkrat si pa v krogu ljudi na urgencah, kjer ljudje so v zelo težkem stanju. In ker imaš mehko srce, naravno se nalezeš v okolici svoje. Zato, če želiš vsak dan 8 ur ali pa vsak drug dan, ne vem, 16 ur deliti tam energijo, radost pa dobroto, dekle, je treba to nekje nafilati. In več kot dobrodošel vsak, dobronameren, pošten, preprost, ki pride na predavanje, ki pride poklepetati, ki povabi kam na kakšen ne, kozarec soka stisnega, na kakšen klepet. Ne. Irena prav bo še prišel čas za me. A ste danes poslušali tisti video, ki sem ga objavil zjutraj? Enega zelo zanimivega možakarja. Je rekel, ljube duše, zdaj pa že nehite enkrat, kaj z vami, kaj vam ni jasen? Prav nehite se pričkati, kaj je bilo 41, pa 18, pa 91. Tukaj zdaj smo. Plus nehite ono, ja pa sej bo. Neče, bo, dejmo, absolutno bo. Ampak dejmo ta moment tudi mi celo večnost v tem trenutku. Damo skozi. Ne? In ja, za nas prihodnost je zelo lepa. Sploh verjamem to reči, da nekdo, ki preučuje takšne osebine, kjer se in zjutraj delijo, pol osmih, in ki se v literaturi opisujejo, da je prisotnost vseh, prihodnost vseh paš glorious izraz v veda. Čudovita, zmagoslavna. Hkrati pa demo mi pa še to dela, da ne bomo zdaj tako kot včasih imamo v kakih kulturah, ne, duhovnih ali pa religioznih, ja, ja, treba trpeti, pa treba patiti, bo pa pol tam na drugem svetu boljš. Ne, ostati pri tem. Reče se ja, da absolutno bo, ne, če bomo lepo živeli, bo sam na boljš šlo, ampak dejmo že tudi tukaj delati na temu, da naredimo svet okrog sebe. Takšen poskušamo, kakršne bi radi živeli. To je pa mogoče kako? Evo, v takšni družbi kot je. In pa za aktivno potrpežljivostjo. Tanja prav, če imamo kaj, imamo čas, hkrati ja in ne. Evo, sem že prej razložil, zakaj, zato ker čas skozi tik tak. Zdaj spet, če se vam lušta, še ne vem, kolikrat učiti abecedo, pa hoditi, pa planičke menjati, imate čas. Če pa ste že malo tega naveličeni, pa nekak, mogoče lahko še na kak drug način se probate angažirati. Ne znam prav, Vesna. Torej, omejoče priče, ne znam, kaj narediti? Nauč se, dekle. Nauč se. Prid med ljudi, ki to znajo, nauč se. Hkrati pa vedi, da vsega pa tudi ne mora znati. Glavno pa nam je znati, kaj. Jaz kot sin moram znati biti, kak dober sin biti. Kot predavatelj moram znati biti dober predavatelj. Če ne bom avtomatsko prestrašen, če ne bom tega delal. Kot oseba, kot človek, moram biti dober človek, če ne bom imel probleme. In moja naloga pa ni znati tam geometrijo, ne vem kako, pa periodni sistem, pa ne vem kaj, kuk ima tam deteljca, ne, peres. Ni nujno vedeti. Je pa moja naloga znati vedeti vse, s čimer imam neposredno opravka. To pa je življenje, ljudje okrog mene, telo, um, ja tak, vesolje, nadduša, to bi pa naj vsak od nas poznal. Ni mus, seveda, ampak če želite biti mirni, zadovoljni, zelo priporočam, da znamo tukaj stvari prav postaviti. In sem vesel, da se učite vse življenjsko, vesno, blaste, zelo na tukih predavanjih, krasno, fantastično, samo naprej. Sergeja pravi, moj izgovor ne znam, ne zmorem. Ne zmorem, se pravi, ajde, migi, potrud se, vztraji. Reče se, da če je aktivna potrpežljivost, če je, Valerija, nekateri moramo delati 14 ur dnevno, Valerija, zato pa vas pa prosim, da dejte še naprej na tem delati, da boste takole kot svojim tempom poskušate znanje usvajati in sem prepričan, da če boste stvari, ki jih slišite, tudi probala testirati, od navad, do prehrane drugačne, da boste imeli vedno več energije, vedno več sile, zato, da bo tudi vaše delo postalo bolj cenjeno, bolj dragoceno, da bo ljudje okrog vas postali bolj spoštovani, bolj dragoceni, bolj uspešni in da se bojo stvari okrog vas spremenile.
sem pa hotel prehiter reči, da moramo. Moramo, povejte eno stvar, katero resnično moramo. Kaj resnično moramo? Eno stvar povejte. Sergej, če dvomiš v sebe, zato se priporoča, smo rekli, pridite med ljudi, ki bojo verjeli v vas. Ker če imam jaz izkušnjo, Sergej, da oče dvom v mene, da dedek dvom v mene, da mama dvomi v mene, da razredničarka dvom v mene, da župnik dvomi v mene, pa kak bi jaz verjel v sebe, če so vsi, s kjerim sem bil v stiku, dvomili v mene. Razumeš, ponto? Zato prid med ljudi, ki bojo verjeli v tebe, ampak ne z nekim čudnim, novodobnim napihovanjem, ampak da je tako normalen, človeški, ljudski način, kjer res začutiš, da je to, kar se govori, da je to resnično možno. Ne? In zato vas zdaj lahko povabim, ko se bojo stvari odprle. Na redni bazi je plan se srečevati, kjerkoli boste povabili, v Ljubljani enkrat na teden, imeti kratka predavanja, druženja, hrano, klepet, malo glasbe zraven. In se povezovati z ljudmi, kjer lahko začutiš osebo, ne, da, kjer se podpira en drugega, ne, pa kjer se nagaja en druge po nepotrebnem. Ne. In to, tak da sanje se uči, krasno, hkrati lahko to rečem, da gledajte, glavno lekcija življenjska, kaj imamo za naučiti se. Spet situacija vsaka specifična, ampak diplome pa to je vse zelo dobrodošlo, ampak dajte zraven najbolj važna znanja, so znanja za stvari, ki nam lahko pomagajo se organizirati, obrniti v odnosih do sebe na zdrav način, v odnosih do življenja, narave, izvora, kakorkoli mu rečete. To so najbolj važne znanja. In ne delati kompromisov, zato da tukaj niste tukaj aktivni v obliki tega, da v akademijo preveč bežite. Brez tega, da mehke veščine tudi usvojite. Tako da, Valerija, lahko sem to rečem, da delite na temu, da boste imeli več časa za ostale stvari, kar verjame tak ali tak, da delate. Ne želim pametni spade, želim sem to reči, da je, ste očitno v intervalu življenjskem, kjer imate, se pravi, intenzivno delo pri oziroma pred vami. Da dejte malo po malo po malo, se pravi, za mentalnim trudom pridati na boljše. Ja, umret, prav Aleksandra. Umret je treba. Pa še to vas tudi vidite, nagovarjam k temu, da preučujte duhovno transcendentalno znanje, ki nas lahko tudi preko tega dolgoročno dvigne. Zato rekli, čak, dej to se. Ok. Sam umenim, ni nač mus. In pa odvajati moramo telesne tekočine, ni treba, Aleksandra. Ni treba, če nočeš. Sam malo bo bolel, imam izkušnjo s tem, sem bil tri dni v bolnici, nisem se mogel premikati, sem obe nogi operirani. In nisem mogel odvajati, oziroma nisem bil vajen, da v poslu to naredim in nekako ni šlo nikamor in sem imel fejst velike probleme. Ne? Tako da ni nam treba. Mi imamo vedno svobodno izbiro, draga ekipa. Samo znotraj omejenih možnosti. In ko rečemo, nimam druge izbire, moram, to pomeni preprosto, ta moment mi ta stvar mi ni všeč. Razplet stvari mi ni všeč, za katero se pa sicer samo odločim. Samo odločim. Tako da, Lilijana prav, odkar vstaja od 4, fantastičen nov svet, hvala za navdih. Kdorkoli je testiral literaturo, ki se priporoča, Torsunova, Hakimova, Bakti, ter to prav pada, nisem še slišal kritika na to. Nisem, resnično ne. Resnično ne. Sam preverjam v praksi in vsi, ki poslušate, večino vas tako ali tako te stvari sledi. Tako da vse se da, če se hoče, to je to Nikolina. Super posnetek, se pravi ja, super posnetek, vedno nazaj tam in nas ne vem točno, ker posnetek imaš v umu. Tako da, evo, to sem želel danes malo nakratko sebe motivirati, pa ostale, da začnemo delovati kvalitetno. Sanja prav, nič ne moreš, najlepše sem biti ljubezen. Se pravi, na praktičen način to udejanjati ljubezen, to pomeni imeti rad sebe v prvi fazi, takšen, kakršen si, sebe rad, ne druge imeti rad. Tako da, evo, če nimate dodatnih vprašanj, bi lahko tale današnji klepet povzeli s tem, da je prav res škoda včasih tega, da sami sebi smo na poto, da ne zaupamo intuicije, da ne posvečamo časa kvalitetno, da prevečkrat iščemo izgovore namesto, da bi poiskali rešitve za vse to, da namesto, da bi nekaj novega probali, se držimo starih stvari, čeprav za koprive držimo, ne funkcionirajo. In če da ne izkoristimo vse pokrog nas, literature in po vseh priložnosti, ki so nam dane, ki se nam nudijo, da ne gremo še hitrej skozi vse
lepo to. Tako da, evo, Simona pravi, da se vse zgodi z razlogom, zaupanje vase in ustrajanje pri vadbi je ključ, da prebijemo zid omejitev in da iz tega zida naredimo vrata, ne, malo potipamo, kje pri ljudeh, ki nam lahko pri tem pomagajo, pri preverjeni praksi ostalih, če si vzamemo čas lepo za to, če smo pri tem potrpežljivi, entuzijastični, vedno pozitivni in pa iznajdljivi, so možni čudeži. Tako da, hvala vam za tak lep odziv na vse naše dogodke, za deljenje videa naprej, za podporo projektov in če lahko kakorkoli asistiram, ste vedno dobrodošli in pa vse dobro vam želim še naprej. Lahko noč.